Dragi gledalci, dober dan in dobrodošli. S prijatelji sem že obiskal veliko zanimivih krajev. V letu 2019 smo videli poljske Krkonoše, v spodnji Šleziji na Poljskem. 2 leti kasneje jeseni smo pa obiskali Mašan-Maďarovar in hrvaško vas Bezenje na Mađarskem. Vendar sem že dolgo imel v načrtu obisk slovenskih Julijskih Alp. Poleg tega, da sem končno izpolnil svoj načrt, se je zgodilo veliko nepričakovanih stvari, ki so nam še več polepšale naše potovanje. Nič več ni treba povedati, pojdite z nami odkrivati lepote Slovenije. Ampak seveda, jaz ne bom govoril o Slovaški republiki, saj Slovenija ni slovensko. Slovenščina je prekrasen jezik, ampak pozor, čeprav to je eden od slovanskih jezikov, v slovenščini se nahaja veliko lažnih prijateljev, ki lahko predstavljajo neprijetne težave. Mimogrede, ali je vam ta slovaška meja všeč? Najprej morava v mesto České Budějovice, da lahko zamenjamo krone za evre. To nam do krásno začíná. Něco kývá. Denny už se taky těší, viď? Naš tretji prijatelj Denny se nam žal ni pridružil zaradi finančnega stanja. Riders on the storm. Riders on the storm. Into this house we're born. Into this world we're thrown. Like a dog without a bone, an actor out on loan. Riders on the storm. There's a killer on the road. His brain is squirming like a toad. České Budějovice, glavno mesto južnočeške regije in tudi dom češkega piva Budweiser Budvar. Čas je za hiter zajtrk na bencinski črpalki.
Wir sind schon in Österreich. Končno bo pogledal vasi v severni Avstriji. Vulovic je pa moja prva avstrijska vas v življenju, ki sem jo videl. Vom Herzen über viele Sachen frei. Ich mag die Kalb am schiersten, ist halt auf der Roll, da gibt's so viel zum Tun. Jetzt leiten Lust ins Tour. Stiefel stoßen, Schwäne, Haar, Sase, dunkeln, Tour am Mann, Traktor, Schwossen, übers Klau, Dilken, Hocker, Baum, Rennwerk, putzen, Schnaps, filtrieren, EU-Gesetze durchstudieren, Schnochzahn, kocht der Dauer, ja, Bauer seine Schieren. Stiefel stoßen, Schwäne, Haar. Damen und Herren, was ist das? Was ist das? Podle mě to je, vole, u nás to taky, ale vypadá to jinak. Že když je sníh, fouká z polí, aby to nefoukalo na silnici a takový ty zábradky. Tím se to dá vysvětlit, ale tady toho je prostě moc. Celih 30 minut sva lahko videla lepote avstrijskega podeželja, ampak pomembno je bilo najti avtocesto. Nasploh sva potrebovala najmanjšo možno zamudo. Ta červená nám vůbec nepomáhá. Pred nami je več kot 500 km. Naša pot bo dolga in utrudljiva, zato se bomo kmalu ustavili v avstrijski vasi Mondsee, da se malo spočijemo. Servus, meine Kamerad. V Mondsee sem zase kupil majhen spominek, ein Rubeljos. Zdaj se nahajava na zvezni deželi Salzburg, ali kot so stari Slovenci rekali, na Solnograškem. Zieht's hinaus in die weite Welt, ich bin ein Musikant, mit Liedern und mit frohem Klang, es wird von meinem Heimatland, mein Madel wird jetzt traurig sein. Nobeno potovanje ni popolno brez težav. Ja, celo naše potovanje v Slovenijo ni izjema. Ale jak se to jmenuje, to rakouský, kurva. To by mělo být hned vedle toho, ne? Jo. No. Už radši vycouval, vole. Entschuldigen Sie, wir haben ein Problem. Ty vole. Tady toho je 3 prdele, vole. No právě. Že jsem si vydal blbou kredičku. Na srečo sva imela dovolj denarja za cestnino, ampak na to situacijo nisem bil pripravljen. Je tu nádherně, klídek a hory. Schnell, schnell, wir fahren nach Slowenien. Kommt für mich einmal die Zeit, wo mich das Heimweh plagt. Že sva v obmejnem območju, saj lahko vidiva avstrijski znaki v dveh jezikih. Včasih to so čudni prevodi. Ne vem, zakaj Mühlbach se v slovenščini imenuje reka. Na drugi strani mi je pa ime Šentekov v Rožu zelo všeč.
das Musikantenherz. Die Sterne am Himmel, sie sagen dir Gute Nacht. Bin ich auch nicht bei dir. Maslo a sedu dobře, no. Zjevně, doufám, že to není zase nějaký skurvený mítný. Ano, Richarde, bude to další skurvené mítné. A 19 minut. Po 10 urah sva končno prišla. Promet v Avstriji je bil grozen in upam, da v času povratne vožnje bova imela več sreče. V Planici je končana predzadnja posamična tekma sezone svetovnega pokala v smučarskih skokih. S prizorišča se oglaša Boštjan Repešak. Izjemen planiški petek, še nikoli doživeta v dolini pod Poncami s slovenskimi skakalci na prvih 4 mestih. Prvič letos na zmagovalna modro Petar Prevc na drugem mestu, 237 metrov v finalu in na tretjem Anžela Nišek s 230 metri in pol. Ime naselja Jesenice mi je všeč, saj to naselje ni le v Sloveniji, tudi v Češki republiki lahko najdete Jesenice. Celo 6 Jesenic se tam nahaja. Vendar Slovenija ima še eno vas s istim imenom, ki se nahaja v občini Brežice, zelo blizu hrvaške meje. Ko že govorimo o Hrvaški, ja, celo tam so Jesenice. In to je vse. Čikaj, rado se ne bo, ti ostal si brez dežnika in kaplje ti za vrat teko, dajmo Joži. Doprava, to si pamatuju z map. Na oblačí prav rado se ne bo in ti ostal si brez dežnika. Tak co Denny? Vlastně tady spát dobře? Slovenije te lahko pridajo in lahko gremo mi tudi pomagati. Zdaj greva na železniško postajo, kjer zamenjamo naš avto za vlak. V načrtu je obisk mesta Kranj. Jo, tady je Jesenícký nádraží, zastavňák vedle. Pri postaji sva takoj videla skupine ljudi z zastavami. Iskreno nisem bil pozoren v času novic na radiju, zato nisem vedel, kaj se dogaja. Má stejný zvuk jako u nás. Jdeme do patra. Grejmo. No, nebudem sem? Tak sem ještě zkusíme.
jiný turista si všechno natáčí. Jsi jako Japonec. V Sloveniji sva bila 3 dni in na naš prvi dan sva se odločila obiskati Kranj, ki je tudi 4. največje mesto v Sloveniji. Tam pa živi moj prijatelj Aleš, ki je nas povabil na pozno kosilo, ki jo sledil kratek sprehod po mestu. Tako se je začelo naše potovanje po Sloveniji, kjer sva bila že utrujena zaradi dolge vožnje, sva se odločila odpeljati v Kranj z vlakom. Aleš, najlepša hvala. To je zelo odlično. Po kosilu je bilo treba kupiti hrano in pijačo za jutri. Zato smo skupaj šli v trgovino, ki je doma v Sloveniji, Tuš. Potrebujemo veliko potrebnih izdelkov, predvsem ajdovo moko, ocvirki, klobaso, svinjsko mast ter kislo zelje. Pametni bodo že vedeli, da bom kuhal tradicijne ajdove žgance. Se že veselim. Sledil je kratek sprehod po nočnem Kranju, med katerim smo se bolje spoznali. Prišel je čas za slovo. Žal sva se morala vrniti. Doufám, že ten vlog nebude mít 40 minut, to bych se zbláznil. Kurva, Selek. Na zdravje, se vidimo jutri. Naš prvi dan žal ni šel po našem načrtu, ker sva želela tudi iti na Bled. Ampak zaradi prometnih zamaškov v Avstriji sva izgubila veliko časa. Zato sva obiskala bliski otok šele drugi dan. Sobota je tudi bila naša zadnja priložnost za nakup, ker zaradi odločitve vlade morali biti vse trgovine v nedeljo zaprte. Zato sva morala kupiti pijačo in hrano tudi za tretji dan. V soboto zjutraj sem končno izvedel, kaj se dogaja. V Sloveniji je potekalo svetovno prvenstvo v smučarskih skokih in Slovenija je včeraj dobila prvo mesto. Končno sem imel priložnost preizkusiti tradicijno slovensko hrano. Greva naprej.
ni za bogatijo do denarja, nič mi ni, meni ni za imenitno začastiše, mar mi ni, meni je za roke tvoje, meni je za tvoje oči, meni je za tvoje srce, ki ga ljubil bom vse dni. Za vse drugo nič mi ni, le verjemi, nič mi ni, dale moja, moja, da si ti. La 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 la, la la la, la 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 la, la la la, dale moja, moja, da si ti. Od vierkante pak, dobrze. Hitro postaneta par, skupaj se vselita, poročita. Današnji dan je velik, saj bova obiskala kraje, zaradi katerih je Slovenija tako prelepa. Imenitno začastiše, mar mi ni, meni je... Otroci! To je pa najbolj priljubljen prometni znak za Čehe in Slovake. Za tvoje srce, ki ga ljubil bom vse dni. Za vse drugo nič mi ni, le verjemi, nič mi ni, dale moja, moja, da si ti. La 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 la. Zdaj se nahajamo v Triglavskem narodnem parku, kjer je zelo velik, ponuja veliko priložnosti za spoznavanje slovenske narave. Za vasjo sameva stara domačija v izbi. Naša avantura se je začela, zdaj bom končno utihnil, da vas za trenutek pustim pri miru. Veter mu razkriva striho na slemenu, mlad popotnik reče, tu ni več ljudi. Tukaj mož osamljen, v izbi le poseda, saj nikogar nima, da bi z njim kramljal. Kaj je to družina, se sedaj zaveda, mlade korenine zdaj bi rad pognal. Brez otroških oči je naš dom brez sonca, brez otroških dlani, žalosti ni konca. Brez otroških besed, prazno je življenje, v srcu hrepenenje, nosi samodar. Naš načrt se seveda ni končal na Bledu. V okolici pa je veliko lepih krajev, predvsem govorim o naselju Srednja vas v Bohinju, kjer lahko kupite odlični mlečni izdelki iz bohinjske sirare.
Tudi ne sme manjkati znamenito Bohinjsko jezero, vendar o tem bom povedal pa kasneje. Nisem sponzoriran, te izdelki so mi res všeč. Vasjo sameva stara domačija, v oknih pajčevina, kot v križ lesen. Manjka nežna roka in otrok veselje, moški je brez tega čisto izgubljen. Brez otroških oči je naš dom brez sonca, brez otroških dlani, žalosti ni konca. Sakra moj zavzeno. Žal je bila sirarna zaprta, vendar sva srečala delavca, ki nam je priporočil iti v bližnjo vas Stara Fužina, kjer na srečo še lahko kupimo njihove izdelke. Srcu krepenenje nosi samotar. Kislo mlijeko, to si taky dám, to je bomba. Mercator je bil na voljo, lahko bi bil naš zadnji, zato sva takoj zgrabila našo edinstveno priložnost. Ta trgovina je bila res majhenčka. Dobar dan. Spet sva naredila krajši oddih. Zdaj sva sedela pri lepem potočku. Nato sva nadaljevala do Bohinjskega jezera, ki je bilo v tem trenutku zelo blizu. Najbolj sem se veselil jezera, ker je bil čas za moj izziv. Zmrzlo vodo se tuširam že nekaj let, ampak v ledenem jezeru še nisem bil. Voda je imela verjetno 5 stopinj. Ideal. Zakaj sem se odločil za svojo prvo ledeno kopel iti tukaj? Ker tako pravljico človek ne vidi vsak dan.
To območje je tudi zelo priljubljeno za jadralne padalce. Bohinjsko društvo padalcev je bilo ustanovljeno leta 1994. Prvi polet s padalom v Bohinju pa je leta 1985 opravil športni padalec Roman Pogačar. Ta beseda padalec je nasploh zelo zanimiva. Poglejte, kaj pomeni v drugih slovanskih jezikih. To je to. Na spletu lahko najdete številne videoposnetke Bohinjskega jezera, ampak samo na mojem kanalu ga lahko vidite v infrardečem sevanju. Vedno spomnim se trenutka, ko sem že na te spoznal in po dolgih skupnih letih ti zaupam, ni mi žal. Lepa si tako kot takrat, ko sem ti obljubo dal in pred Bogom ti obljubil, da bom tvoj ostal. Ljubezen si mi dala svojo mi mladost in ob sinu sva spoznala, kaj življenja je radost. Jaz pa hodil sem po svetu. Na Bledu sva se ustavila na črpalki zaradi nalepki otrok v avtu. Seveda že veste, zakaj želim kupiti ta spominek. Kolik chceš těch otroků? No, Dobrá, tak jo. Naš zadnji nakup se je začel, zdaj bova kupila vse. Pozdravljeni prijatelji, pozdravljeni. Ampak samo nakup preprostega krompirja je bil za me naslednji izziv. Jsou obrázky, co mám zmačknout? Slovenski muzikant je spet miri moči. Ta stroj me je zelo presenetil. Poglejte, kako se to dela na Češkem, za primerjavo. Domača muzika s pesmijo zveni, kot je pela babica, oče moj in vi, kako stari zvon do njih, čist domač napev, take pesmi godi mi, bode svoj vesel. Idem si pri otroki. Ne ideš si pri otroki. Prijatno je. Večer je. Naš načrt je izpolnjen. Vendar še vedno sem počutil, da lahko nekaj naredimo. V bližini se nahaja bar žičnica.
pa ker jutri zjutraj že morava zapustiti hotel, mislim, da zaključek v baru zveni zelo dobro. Ker sem v tem času svojo kamero in telefon pustil v sobi, vam bom naslednjo zgodbo povedal s pomočjo Janovih slik. Zvečer sem odšel v bližnjo gostilno na eno pivo. Jan pa se mi je pridružil kasneje. Vzdušje v lokalu je bilo zelo prijetno. Slovenci so spet slavili zmago na svetovnem prvenstvu v smučarskih skokih. Vsi so se osebno poznali in ko je eden od njih naročil nekaj pic, se jim je pri večerji pridružila celo natakarica. Tudi jaz sem dobil kos pice. Ker sem še vedno sedel sam za mizo, me je nagovoril eden izmed gostov in začela sva debato o življenju. Ko so drugi s časoma ugotovili, da je njihovo malo gostilno obiskal Čeh, so imeli cel kup vprašanj. Kmalu je vendarle prišel tudi Jan in zbrani so ga takoj povabili na pivo. Bil sem že močno utrujen, a ker sem bil v odlični družbi, kjer sem se dobro počutil, še nisem želel oditi. Tako lepo sva zaključila najin drugi dan v Sloveniji, v družbi domačinov, ki so nama izrekli prisrčno dobrodošlico. Gledalci, poglejte, ne vem, zakaj je to. Ampak ta stvar mi je zelo všeč. Už cítím ve vzduchu ty kalorie. Krompír. Vedno sem rad prišel v službo zaradi dela, pa tudi zato, ker... Vse lepo se mora enkrat končati, to je življenje. Ampak nihče ni rekel nič o tem, da naš zadnji dan obvezno mora biti najslabši. Včeraj sva res doživela lepo izkušnjo, ko sva nepričakovano končala naš dan v gostilni. Vendar bom iskren. Naš tretji dan je bil še več lepši. Ta kombinacija naključij je bila neverjetna. Skratka, tisti dan so se mi uresničile sanje, čeprav nisem o njih nasploh razmišljal. Na koncu greva v Rateče, kjer zaradi svetovnega prvenstva v planici so omejitve na prometu. Zato morava uporabiti brezplačen avtobus. Kot doma se s hribov daljave zazrem, pregričal dolin gora, daljavi že modro morje uzrem, ki lepše je kot doma. Slovenija. Naš prvi pristanek je Kranjska Gora, kjer je postajališče brezplačnih avtobusov. Pozdravljamo tej srca,
in srečni tu smo doma. Slovenija, naj tebi pisem poje, ne išči sreče drugod kot le doma. Už vidím ceduli, jsme tu, jdeme. Počkej, kam to jede? Ježíš, u nás vede na tu olympiádu. Planica, snežina kraljica. Planica, Čeprav nisva imela v načrtu iti v planico, sva tukaj. Zakaj pa ne? Nikoli nisem videl skakalcev v živo. lepoto iz snega, skakalci kot ptice, letijo po nebu. Tudi v neposrednem dvoboju bo zmagal in to krepko. Junaki planice letijo kot ptice, spet slaba gre. Za debelih 10 metrov Rjoju Kobayashi, izjemno simpatičen mladenič. Planica, še pridemo. Lanišek je naredil dober skok, to se pravi, tu so res nijanse do zmage. Seveda tukaj je malenkosti, ki jih vidijo bolj trenerje, če kaj za popravka, ampak vseeno je to odličen rezultat. Na 6. mestu je Lanišek, sedaj pa Peter Prevc, potem Žiga. Zaradi te majhne težave so bila celo nekaj sekund vidni na televiziji. Peter Prevc, spet so visoko zavihrale slovenske zastave, drugi. Slava čast velja vsem skakalcem Pegas. Kljub našemu veselju v planici smo morala nadaljevati v selo Rateče. Letijo Peš, saj avtobusi v tem trenutku niso peljali nazaj. Ja, zdaj to po mně. Jaká? Jde se žrát. Jednu kyselou. Ja. Gorská svačina. Si klidně ukousni, neřeš. Ty oběd na horách, to je jak z filmu. Má furt nějaký obal. Grejmo naprej. Naravnost v bláto. Proč tam napsali Rateče? Tam se jde přece na planicu. Na splošno sva blizu državne meje. Iskreno, blizu so celo 3 meje. 6 kilometrov od vasi Rateče je tromeja, ki se srečajo meje Slovenije, Avstrije in Italije. Čeprav obisk tromeji je bil v našem načrtu, plezanje na tromejo zahteva cel dan, zato sva obiskala le italijansko mejo, zaradi pomanjkanja našega časa. Doma mar ne boli srci. Na punca.
Svojo vlogo je odigralo tudi vroče vreme. Zaradi tega so spet bila v drugačnem stanju. Tutti frutti, amici mi. Mio italiano zelo slabo. Lamborghini, pancetta, Mafioso, Godfather, a to še moc. Tutti frutti. Benvenuto in Italia. Mamma mia. Kljub preklicu obiska Tromej sva bila še vedno v vseh treh državah. Zato sem še vedno vesel. Italijo! Poslušaj moj veliki glas! Tarvisio. V slovenščini se imenuje Trbiž, v rezijanskem narečju pa Tarviš. Kratek premor na čepalki in tudi zadnja šansa za nakup nalepke Otrok v avtu. To je co dobrý rytmus? Máš všichni Mercedes. V zadnjem trenutku sva na srečo ujela avtobus, ki se je vračal v Kranjsko Goro. Kaj ti znaš ti izraz? Slovenija, naj tebi pisem poje, ne išči sreče drugod kot le doma. Na svidenje, Slovenija. Riders on the storm, riders on the storm. Into this house we're born, into this world we're thrown. Like a dog without a bone, an actor out on loan. Riders on the storm. Dalšími dny jsem šokován a překvapen. 10. A máš 3? Nebo tam mám 2? To je že môj tretí vlog. V
prejšnjih vlogih se na poti nazaj nikoli ni zgodilo nič posebnega. Ta vlog pa je izjema, saj v času iskanja bencinske črpalke sva izbrala res najboljšo izbiro. Tole je res najlepša bencinska črpalka v Avstriji. Poleg uporabe stranišča sva kupila tudi nekaj avstrijskih in nemških piv. Zdaj že nadaljujeva do konca našega potovanja. Nič več ne potrebujeva, tako da končno gremo domov. Like a dog without a bone, an actor out on loan, riders on the storm. Riders on the storm, riders on the storm, riders on the storm, riders on the storm. A mohl být na druhé místo za ceného preuce každý slovinský skok. Německá skupina, že své krajiny v první kole neporazil, mohli mu dát po Lajemi ještě jde hned. A to Schmidt. Puštěný Lajemu už o nic nejde, možná byl rád, že v pořádku. A ať dnes rozhodně získá nějaké body, tak v závěru soutěže vidět nějaké nové soutěže. Dobro, tako je izgledalo naše potovanje. Vesel sem, da ste pogledali moj vlog. Najlepša hvala. Jsem ti to říkal. Jeden! No to bylo moc! Backflip nach Tirol! Backflip nach Tirol! Thank you.